Kaj pomeni beseda kikimora? Kikimora je pa prav poseben duh, povzet po slovanski mitologiji, ki je živel v ognjiščih in ki je proizvajal take čudne zvoke, poke, praskatajoče zadeve. In v bistvu kikimora je bila kot nek duhec, ki je živel v tem ognjišču. In zdaj, če je bil lastnik ognjišča prijazen, je bila kikimora prijazna. Če pa ni bil prijazen, pa tudi kikimora ni bila prijazna. Kako to, da elektronske naprave proizvajajo zvoke? Vse te inštrumente, ki jih s puncami več ali manj same naredimo, ko jih sestavimo, jih priklopimo na elektriko in potem začnejo, zdaj odvisno, kakšne so. Nekatere so občutljive na svetlobo, druge so občutljive na dotik. Predvsem pa je to zelo zabavno opravilo in pač dejansko iz pokov preskatajočih zadev in tako naprej nastane lahko tudi glasba. Kako naredite te posebne elektronske inštrumente? Preko delavnic smo se naučili to sestavljati. Kako se imenuje ta zvrst glasbe, ki jo proizvajate? Mi se nekako nagibamo, da je to med ambientalo in noizem. Zdaj, dve tujki. Noiz je hrup. In zdaj nekateri pač ljudje imajo to zelo radi, drugi pač spet malo manj. A tale ploščica, a to je inštrument? Ja, to je inštrument, ki je občutljiv na dotik, imenuje se touchtone. Mi smo ga pa ljubkovalno poimenovali kar skrimo, zato ker dela zelo take močne, kričeče zvoke. Na tebe še boljše reagira. Mislim, da se kar dobro razumete. Mene to spominja, kaj je na motor, kaj je probal žigat. Kako se pa imenuje ta rdeči inštrument? To je mikronoiz, torej tu se nahajata dva senzorčka, s katerim bomo potem igrali, torej s pokrivanjem oziroma odkrivanjem teh senzorjev oziroma z več ali manj svetlobe se zvok spreminja. Smo pa mu dali tudi ljubkovalno ime, tjulenčki, ki pač se malo tako kot ceni taki tjulenčki oglaša. Probamo? Ja. No, kar daj. Tako. Kaj pa tale škatla, ki je velik inštrument? To pa je Kopernika, to je pa moj najljubši inštrument, zato ker skrbi za bolj ritmično podlago, ker jaz sem drugače tudi bobnarka. Različni gumbi proizvajajo različen ritem. Tako je. Naprimer, in lahko s tem pritiskom vplivaš, naprimer, kaj bi želela narediti, ne? S potenciometrom pa lahko ali pohitrimo, ali pa upočasnimo ritem. Zanimivo. Zdaj pa je čas za en manjši koncert, ampak zato je dobro, da nas je več in tukaj je Staša. Bravo. Kakšne instrumente pa bomo imeli na koncertu Staša? Tega je metulja, ki je v bistvu narejena v osnovi termina, to pomeni v bistvu, da je občutljiv na dotik in se lahko dotikata kril, kjerkoli okoli, s tem gumbo menjata glasno, s tem pa frekvenco. Kar je v bistvu najboljši del tega, ne? Je, če se ti dotikaš kril, ko se ti dotikaš nje, spreminjaš zvok. Zato, ker je v bistvu vse prevodno. Ti boš vzela tjulenčke, tako imenovane, ti boš metuljčka oziroma vešča. Staša bo igrala pač skrimota, tako kot smo rekli, jaz bom pa z ritem poskrbela. Zdelo, ustvariti takšno glasbo? Super, jaz bi še kdaj. Aha, povabljena vaje.